Na previsu v Šentrupertsko dolino se odpre pogled v porečje Bistrice z glavnim krajem Šentrupert, sredi katerega se bohoti cerkev svetega Ruperta, ki sodi med najlepše spomenike gotske sakralne arhitekture na Slovenskem. Šentrupertska ravnica se zaključuje s pobočji hribov, posejanimi zaselki na južnih pobočjih poraslih z vinogradi, severna pobočja pa prekrivajo gozdovi. Marsikdaj slišimo, da so v preteklosti tej dolini rekli tudi dolina gradov, saj je na zelo majhnem področju stalo kar nekaj mogočnih gradov. Na žalost je danes veliko teh objektov povsem izginilo, eden izmed pričevalcev preteklosti pa je tudi grad Škrljevo, ki še v razmeroma dobrem stanju čaka na svetlejšo prihodnost. Občina Šentrupert je ena izmed novo ustanovljenih dolenskih občin, ki so svojim delovanjem pričele v letu 2007. Z 2400 prebivalci in 42 kvadratnimi kilometri se uvršča med manjše slovenske občine. Zaradi svoje geografske lege, odmaknjenosti od mestnega vrveža ter bogate naravne in kulturne dediščine ima odlične pogoje za razvoj turistične in kulturne ponudbe, kar še sedaj s pridom izkorišča. Raznovrstne prireditve in bogato društveno delovanje odlikuje Šentrupert že desetletja ter tako dela prepoznavnega navzven. Tudi prihodnji razvoj Šentruperta bo temeljil na turizmu in kulturi ter s tem povezano ponudbo. Cerkev svetega Ruperta v Šentrupertu sodi med najdragocenejše kulturno-zgodovinske spomenike kraja. Oglejski misionari naj bi že leta 796 tu postavili kapelo, današnja cerkev pa je naslednica že prej stoječih cerkva. Njena stavbna zgodovina je močno odvisna od posredovanja ogledne posestnice tega kraja, kneginje Heme, zadnje potomke mogočne dinastije Breško-Sediških. V predhodnici cerkve, ki je bila sedež takrat ene največjih župnij na Slovenskem, je leta 1163 oglejski patriarh Ulrik II. Trebanski sklical kapiteljsko posvetovanje. O današnji cerkvi je mogoče govoriti po letu 1393, ko so prevzeli patronatsko pravico nad župnijo Celjske grofje. Beneficij te ogledne župnije je užival tudi Jurij Sladkonja, prvi dunajski škof, ki je leta 1498 osnoval zbor kapelskih dečkov, kasneje znameniti zbor dunajskih dečkov. Cerkev je Jurij Sladkonja blagoslovil 1520. leta. Tako po svoji legi sredi trškega naselja, kakor po svoji estetski zaokroženosti in stavbni mogočnosti se cerkev svetega Ruperta uvršča v vrh slovenske gotske stavbne umetnosti. Cerkev svetega Frančiška Ksaverja na Veseli gori, stilno čista baročna cerkev z dragoceno sočasno opremo, je bila dokončno zgrajena in posvečena leta 1735. Pri opremljanju cerkve so sodelovali najuglednejši umetniki takratnega časa, slikarja Valentin Metziger in Fortunat Bergant, freskant Anton Tušek in novomeška delavnica Zlatih oltarjev. Cerkev svete Barbare na okrogu je podružnična cerkvica z nenavadno lepim svetiščem, spet s minskim zaključkom. Nastanek in razvoj cerkve je dokaj neznan, v ladji pa najdemo vtisnjeno letnico 1637. Cerkev svetega duha na Vihru je v listinah izpričana 1275. leta, o njenem starejšem izvoru pa priča polkrožni romanski portal. Kozovci so slovenska posebnost, ki je na podeželju kljub vse hitrejšemu propadanju pogosto srečamo. Prav dolenski kozovci pa predstavljajo vrh razvoja te lesene stavbne dediščine. Simončičev toplar je po naročilu Blažetovih leta 1936 postavil tesar Janez Gregorčič po domače Miklavžinov Janko, ki je prav pri tem kozovcu dokazal svoje izjemno tesarsko in mizarsko mojstrovstvo. Prireditve v občini Šentrupert. V občini Šentrupert je zelo živa društvena dejavnost. Aktivnih je več 15 društev, ki skrbijo za pestro dogajanje in številne prireditve skozi leto. Gregorjev sejem na Veseli gori. Vsako leto marca na soboto, ki je bliže Gregorjevemu, poteka tradicionalni Gregorjev sejem na Veseli gori z več kot 200-letno tradicijo.
Obiskovalcem ponudi vse potrebno za spomladanska opravila, na stojnicah so na voljo izdelki domačih obrti, suha roba, semena, mesnine, predstavljajo se trsničari, krošnjari. Na sejmu se predstavijo tudi domača aktivna društva kot Društvo podeželskih žena in deklet Šentruperske šmarnice, Čebelarsko društvo Šentrupert in Kulturno-umetniško društvo Klati Vitez s svojim programom. Pot romarjev. S potjo romarjev od Žalostne gore preko Šentruperta in Vesele gore na Zaplas se na 24 km dolgi poti združujejo stari romarski običaji in sodobno pohodništvo. Vsakoletni pohod po poti romarjev je prvo nedeljo v maju, ko romarji pohodniki prehodijo tudi del Emine romarske poti. To je 120 km dolga pešpot, ki povezuje kraje od Šentruperta do Svete Eme pri Podčetrtku, ki so kakorkoli povezani s kneginjo Emo. Občinski praznik občine Šentrupert. Občina Šentrupert praznuje svoj občinski praznik v spomin na 2. junij 1497, ko je bila končana 100-letna gradnja cerkve Svetega Ruperta. Teden praznovanja je v znamenju koncertov, številnih prireditev domačih društev, kot so prikaz viteškega sabljanja, predstavitev starih kmečkih običajev in del etnodružavnega društva Draga pri Šentrupertu in nabadanje klobas konjerejskega društva Šentrupert. Zadnjo nedeljo v maju se na trgu predstavijo vsa društva, zaključek praznovanja pa predstavlja tradicionalna cvičkarija Društvo vinogradnikov Šentrupert s povorko vinogradniških del na trgu v Šentrupertu. Na svečani seji župan vsako leto podeli tudi občinska priznanja. Festival Poletje v Šentrupertu. Poletje v Šentrupertu je eno najpomembnejših poletnih kulturnih prireditev na Dolenjskem z več kot 10-letno tradicijo. Na Šentruperskem trgu in v historičnih prostorih nastopajo vrhunski umetniki, ki nastopajo pod sklopom 3 podprogramov. Imago Slovenija, Sevik Brežice. Tretji podprogram pod nazivom Šentrupert Šentrupertu je domači program, kjer se predstavljajo domači glasbeniki. Poleg perspektivnih glasbenih talentov se vsako leto predstavi tudi občinski pihalni orkester Sveti Rupert z velikim poletnim koncertom na trgu v Šentrupertu. Občinski pihalni orkester Svetega Ruperta pomembno zaznamuje vse kulturne prireditve v Šentrupertu. Ustanovljen je bil leta 1999 kot godba Svetega Ruperta, da bi obogatili prireditve in praznike ter glasbeno dogajanje v Šentrupertu. Pobudnik in donator Juža Anderlič je poskrbel tudi za nakup vseh inštrumentov za opremo prvotne zasedbe. Začetno 20-člansko glasbeno zasedbo je decembra leta 1999 prevzel dirigent Boštjan Dimnik in hmalo so prišli prvi večji uspehi. Število glasbenikov se je v 10 letih povečalo na 47. Leta 2003 se je godba preimenovala v Pihalni orkester Svetega Ruperta, po ustanovitvi občine Šentrupert leta 2006 pa v občinski pihalni orkester Sveti Rupert. Orkester dosega izjemne uspehe in pohvale na tekmovanjih, kot so zlate plakete na tekmovanjih slovenskih god, leta 2008 pa mu je pripadla čast nastopiti na mednarodnem festivalu koncertnih pihalnih orkestrov v Šladminku. Steklasova podna pot. Šentrupersko dolino in njene obromke zaokroža 20 km dolga pot, poimenovana po zgodovinarju profesorju Ivanu Steklasi, ki je s svojim delom Zgodovina župnije Šentrupert na Dolenjskem zapustil neprecenljiv vir informacij o preteklosti Šentruperta. Pot povezuje bogato kulturno dediščino in turistično ponudbo kraja in je označena s knafeljčevo markacijo. Več kot polovica poti je speljanih po poljih, travnikih in mehkih gozdnih poteh. Razgiban relief s številnimi razglednimi vrhovi, globake doline in potoke z ohranjeno naravno močvirsko vegetacijo in bogato kulturno dediščino povezuje tudi pohodna, kolesarska in jahalna pot, pridružena regijski mreži tematskih poti Heritage Trails Net. Od leta 2007 naprej je zadnji mesec leta v Šentrupertu v znamenju prireditve Veselega decembra. V večini gre za spremljevalne prireditve imenega božično-novoletnega sejma na trgu v Šentrupertu, kjer so postavljene stojnice z domačo in rokodelsko ponudbo širše Slovenije. Najmlajšim so namenjene otroške gledališke predstave, nepozabni pa so državni večeri ob živi glasbi znanih glasbenikov. Domača društva poskrbijo za ponudbo na stojnicah. Društvo podeželskih žena in deklet Šentruperske šmarnice, Čebelarsko društvo Šentrupert ter Društvo vinogradnikov Šentrupert ponujajo svoje pridelke in izdelke,
Zeminimi piškotki iz Pire se predstavljajo otroci osnovne šole dr. Pavla Lunačka Šentrupert. Na Božič župnijska mladina pričara praznično vzdušje z živimi jaslicami pri kulturnem domu, dan kasneje pa konjerejsko društvo Šentrupert organizira tradicionalni blagoslov konj na trgu v Šentrupertu. Kulturni program Veselega decembra obogatijo tudi nastopi pevskih zborov. Tradicionalen je koncert ženskega pevskega zbora Šentrupert in božično novoletni koncert občinskega pihalnega orkestra Sveti Rupert. Niz prireditev se zaključi z osrednjim silvestrovanjem pod šotorom na trgu v Šentrupertu.